Kva ste me postavili? Sem kontrolo. Kakšno kontrolo? Prometa. Pa tle je 500 avtomobilov. Ja, pa smo vas ustavili, a ne, ker vam je registracija potekla. Ja, vem, da mi je potekla. Ja, vidim. In kaj zdaj, do torka imam se zrihtati. No, dajte mi še vozniško pokazati. Kako pa veste, da mi je potekla? Dajte mi vozniško pokazati, pa se ima vse pogovarjala. To z višjih organov naročen, da mene nadlegujete. Kaj pa? Face recognition operacija. Pa zdaj moram tle slab zrak vohat, zato ste se vi zmislili. Slab zrak. Da sved je slab zrak. Gospod Kozi, ste z mano prosim vstopu do vozila. Bomo lučke ugasla. Vagon bom vzel, z gire se nič mi ne more. No. Kje imam počela? A vam dam tehnično dokumentacijo? Tehnični pregled, kaj ne dela, zakaj meni se skupaj skozi servo volan ne dela. Sprede se šipce malo mazane po zadnje lučke, zato meni skupaj skozi. Zdaj bom dobil konektno avto. Dobro, vedete, prvo imam preskus upravila. Naša vola verjetno ni bila, ne? No. No? Koliko časa ne vem? 12 ur. 12 ur. Stavite? Ja. Kako to je zdaj, da bom vrlo? Kako je zdaj s tom govorim? Dobre, se ne si stremele. Remele? Ker, prosim, če bi te tega sapo, tipo napravo, bom povedal, ko bodo. V redu. Kaj je vaša? Kaj je to prijetno? Ne, drago. Kaj je to prijetno? Ne, drago. Kaj je to prijetno? Do 30 dni je to, no, je manjša kazen, da bomo zdaj na domu vam dali tega še kazen. Je pa skoraj en mesec, da. 30 dni drži to. 30 dni je potem že večja kazen. A, 20. Ja, ne smisli, jaz sem to naspitali, da je tako moram pati. Ne, ne, za vas za umrok je na 30 let. Ja, no, ne sem da moram denar, jaz potem ne morate pobrati. Zato, ker sem na socialni, no, škoda čarta vazila. 27.7. Ja, pa dajte javno, da me najo danes tudi efekte postavili. Ja. Upam, da se to poredi. Pa tega tako na avto dobro znajo. Jaz poznam za ponudajo. Pa če gledaj, naredil sem reveža, visoko intelektualci sem naredil reveža in pač ne gre tako. Ne? Jaz sem samo odprl v Slovensko banko. Povedal sem jim v parlamentu, da bom dal vse kontrol za en proračun. Zemljo je pokradil v klasni tiski zemljišč, katerko. Kaj mu to videl, da so se ga leta delati, pa močno pa tako imamo vse. Če bi da vsak mu dali star zemlje, pa skupi nam to mozmeno, to je zato smo vrstno močno. Jaz sem političen zidanja zapornik, ki vem ga podpisa ne bom dal. Sploh pa ne digitalno bo. Kaj, ne bi zabavljate podpisa, ki je digitalno, ali kaj? Digitalno podpisa mi dam, da ga lahko vsak ukrati seta, pa da se podpisuje nekakšne pogodbe. Znam ga vsak. Zdaj smo mesec in 30 sati se zdaj, in zdaj me ne zdaj. 30 sati, eno z davljenjem, občini kran, eno z zastupitvijo, tretje je bilo pa mind control z nožem. Jaz se samo branim. Ja, jaz se to izobražujem, zato ker je to obočevalno zadeva, to nekaj ne smo vedeli. Mind control. Ne, vi nekaj ne morate, jaz se sam branim. Vem, da pravljate svoje delo, jaz pa govorim za vse, tudi za vas. Vi ste vidi prijetni. Vsema.
Азия, но е сестрина с това на полицията, да е 8 лет, като е Обама, като не е. Дайте ми отворили, но... No, to je bila policijska kontrola, da mi je pač kazen, ne vem kakšno. Evo, gremo naprej po Bosnici, zdaj gremo v Bežigrad dol, pa poje po Nemški. Ajde, živjo, banda.